Zdaj boste videli, kako se uresničijo otroške želje in kako se škarjami, ki jih v rokah drži ambiciozni mladenič, da uspeti in osvojiti sam vrh svetovne zabavne industrije. Z nami je Vili Koderman, ki pa ga v tujini poznajo pod imenom Louis Ferry in frizira številne zvezdnice, kot sta Kendall in Kylie Jenner, iz klana najbolj razpite ameriške družine Kardashian. Pevko Mary J. Blige, frizuro pa je delal tudi Naomi Campbell in Adriani Lima. Gospod Ferry, dober večer oziroma dober dan v Los Angeles. Kako se imate? Razložite nam, nekako človek pride do tega, da frizira te svetovno znane zvezdnice in to pri 23 letih. Dobar dan vsem skupaj. Lihkar sem na enem izmed slikanj z Lindsay Vixen, ki je delala za Vogue, za Intervju, za ID in še in še. V bistvu, da sem danes tu, ki sem živel 4 leta v Londonu, vsak dan je bilo ogromno odrekanja in trdega dela. V bistvu, ja, odvemo sem sodeloval na vseh fashion weekih po svetu, tako da to je nekako rezultat, da sem, ki sem danes. Povejte mi, zelo ste zasedeni, ne, komaj smo se uspeli dobiti za ta pogovor. Katero od zvezdnic pa vas je najbolj osupla, recimo? Najbolj me je osupla, v bistvu lahko rečem, Eva Longoria, ki je bilo pred kakimi 10 dnevi, ker obvlada svoj oklic, karizma njena je odlična in še in še bi lahko rekel. Povejte mi, kako je to videti v praksi? Kaj se vi recimo pogovarjate s Kylie Jenner, naprimer? Kaj se pogovarjamo? Večinoma lahko rečem, da obira se ne dosti, no. V smislu, da govorenje in tega, ker itak vemo, koliko je, kaj, kaj ni. Govorimo pa, kaj pa vem, kaj je in čevli, oblačila, make-up, frizure, tako, bolj conversation za vsak dan z njimi, no. Tako, za vsak dan je stvari, ne. Pa imajo te zvezde posebne zahteve, ne, ali so preprosti, tako kot recimo vi in jaz? V bistvu niso tako simple, ne, mislim. Zmišljujo in pač z nekimi stvarmi, kot so, ne vem, to in s frizuro bi zdaj na to stran imela, to, majčko, to, ne, da pa bi komplicirale z mano in z mojim delom, to pa hvala Bogu ne, v bistvu, no. Glejte, ste pa tudi sedli na letalo, ker je stranka zahtevala ravno vas. Recimo, kam se ste šli? Lahko poveste tudi komu? V bistvu lahko rečem, ker je že toliko bilo se zunaj. V bistvu je bilo to, ko sem šel v London sfrizirati prijenca iz Katarja. To je bila izkušnja, ki šteje v bistvu meni, ker je pač karta in letalo in hoteli in ekskluziva mi je kar všečno. Povejte mi, kako pogosto se vračate v Slovenijo? Boste ostali v Združenih državah Amerike ali pridete tudi k nam na obisk oziroma boste tudi kaj delali pri nas? V bistvu, iskreno na to vprašanje lahko rečem, da z septembrom, no. September bo dan, ko bom bil v Sloveniji in živel, rekel staršem in vse ostalo. Dobro, se torej vidimo septembra in hvala lepa za pogovor. Najlepša hvala tudi vam. Lep večer.